Leto 1941 me je, ne samo mene, ampak tudi celotno to primorsko pokrajino našlo absolutno pripravljeno na odpor proti fašizmu in seveda na slovenskem prostoru je, kar je posebnost tega območja, ni bilo samo antifašizem, je bilo tudi narodno-osvobodilno. Kajti Slovenci v slovenskem primorju smo tistikrat začutili možnost, da prek odporniškega gibanja, prek druge svetovne vojne, za katero smo ves čas bili prepričani, da bodo sile zavezništva premagale nacifašizem in da če v njem, v tem odporu sodelujemo, da imamo veliko zgodovinsko priložnost, da se priključimo preostalemu ozemlju Slovencev v neki obliki nove skupnosti. No, potem seveda je tudi na Primorskem se že sušljalo o partizanskem gibanju. In jaz sem se takoj prijavil, da aktivistom, da želim iti v partizane, še poln ogorčenja nad to fašistično politiko tudi v šolstvu. In sem našel stik s prvo enoto, ki je operirala na Krasu in v Vipavski dolini. In konec leta 1942 sem se prijavil, da bi v zvezo z njimi in so mi svetovali, češ zima se bliža, nima smisla, zdaj bo listje odpadlo, bo težja kamuflaža, težko se gibati, pravi, vrni se v spomladi, bomo prav veseli. In jaz sem šel spet domov in naključje usode, februarja 1943 je italijanska vojska, ne vem, ali je bilo izdano ali je naključno, odkrila to skupino in jo celoti pobila. Vse tiste mlade partizane. In potem so pripeljali trupla na pokopališče v Štanjelu in prisilili domačine, tudi sosednje vasi, da moramo iti gledati te pobite partizane, da bomo pač dobili ta vtis, da zdaj je pa konec z odporniškim gibanjem. In res, tam so nas natrpali tiste pokopališče in da bi večji učinek doživeli, so slekli deloma do nagega te mrtvece in jih obračali enega tako, drugega drugače, da so tudi svoje spolovila kazali. In ta žalitev mrtvih, mene, ki sem imel neko klasično vzgojo, pridobljeno prav v semenišču, da se mrtve spoštuje, kot so jih spoštovali literarni teksti, ko smo študirali Homerja pa podobno, je to še bolj podkrepilo to mojo držo, da za vsako ceno ob prvi priložnosti, ko bo mogoče, da najdem spet novo skupino, ki bo zanesljivo se pojavila in grem v partizane. Toda čez mesec dni sem bil konfiniran, v sredi noči so me s postelje vrgli, pobrali, strpali na kamion, odpeljali, tako kot vse druge mladeniče letnika 24, 25 in 26 in nas odpeljali v razne konce v Italiji. Jaz sem bil v Abruzzih in tam sem moral preživeti čas do kapitulacije Italije. Takrat, ker so bili sami kmečki fantje, precej nevešči jezika italijanskega, tudi komunikacije z ljudmi, sem pripeljal celotno to enoto konfinirancev zelo z čudnimi peripetijami na poti,
na Primorsko v partizane, 300 mladih fantov.